Dobar dan in lepo zdrav energijski napovedi dneva. Z vami sem Andreja. Ponedeljek, 21. november je sproščen in dober dan se obeta, saj bo Luna še do 18:15 minut v znamenju tehtnice, potem pa preide v škorpijona in poglobi vaše čustveno zavedanje. Zaradi dobre povezave Sonca in Jupitra se vam bo zdelo, da lahko naredite in dosežete vse, kar je tudi resnično možno, tudi zato, ker sta povezana Merkur in Venera. Odličen dan je torej za sodelovanje in tudi za spoznavanje novih ljudi, še posebej, če ste samski. Dobre vibracije bodo povsod na voljo. V vrtnarstvu je do 16. ure čas za presajanje lončnic, obrezovanje cvetnih grmovnic ter nego zemlje za prezimovanje. Najmočnejši vpliv boste čutili biki, levi, device, tehtnice, škorpijoni in strelci. Pa srečno!